Pozdravljeni v intervjuju Radija Študent. Danes bo naš gost gospod Magajna, predsednik pred kratkim ustanovljene stranke krščanskih socialistov. Kdaj? Lahko nam povete za začetek, gospod Magajna? Ja, 5. oktobra smo se formalno registrirali. Na naši predstavitvi programa smo poudarili, da smo novost osvežitev na levici in alternativa za kristijane. V bistvu se je ta stranka že pojavila leta 1991 v času pluralizma in smo takrat leta 1994 se nismo doregistrirali. Smo delovali naprej kot gibanje vse do danes. Sodelovali smo pa na različnih projektih, recimo referendum proti NATO paktu. Sodelovali smo s Tonetom Peršakom v demokratski stranki, z SDP-jem takratnim in drugimi strankami pri, rekel, posameznih pobudah. Letos pa smo uvideli, da za to formulo gibanja, gibanske organizacije ne moremo prodreti v politični prostor in smo, čeprav nismo ravni ljubitelji strankarstva, ker smo veliki individualisti, smo se kljub temu registrirali, zbrali 250 podpisov in 6. oktobra smo tudi prejeli odločbo o registraciji. No, krščanski socialist je bil v Jugoslaviji, je bil to Kocbek, naprimer, čeprav tam to ni bilo zaželjeno. Pa bi vas vprašal, na kakšen način vi povezujete pojem krščanstva in socializma, ker imate tudi sintagmo krščanski socialisti? Ja, izvorno bi morali iti vsaj do Kreka, od leta 1800 in naprej, ko je bilo tudi v Sloveniji to velika dilema in tam pravzaprav nastane integracija evangeljskih načel in pa socialne doktrine socialistične misli, ki se je takrat razvijala v Evropi in svetu. Gre za poizkus povezovanja Jezusove etike in pa socialističnih gibanj, kar je za nekoga nesprejemljivo, tako kot je bilo v tistem času za Antona Mahniča, je tudi danes to vedno aktualno vprašanje, kako lahko to povezujemo. Gremo zdaj bolj konkretno na program, in sicer vi imate v programu omenjen minimalni državljanski dohodek oziroma temeljni državljanski dohodek. Mislim, da to, kar se tiče strank, ima malo katera stranka to omenjeno, in tukaj verjetno gre za to, da bi pač vsak državljan, samo zato, ker je državljan, prejemal neko določeno vsoto na mesec, če se ne motim, je to ideja tega? Tako, ta ideja je v bistvu zelo podobna ideja univerzalnega dohodka. Pravzaprav izhodišče je enako. Gre pravzaprav za nek koncept socialne politike, ki mora izhajati iz posameznika, iz njegovih minimalnih potreb, to pomeni potrebe po hrani, po bivanju, pa še nekaj od teh osnovnih potreb, ki so tu vključene. Govorimo o košarici življenjskih stroškov. Ta košarica življenjskih stroškov se zdaj veže pravzaprav na plačo, na določitev plače, ne pa na preživetje posameznika. Mi menimo, da je izhodišče človek, individuum, ki mora preživeti skozi mesec in iz tega moramo koncipirati celoten sistem socialne politike. Minimalna plača je več kot košarica življenjskih stroškov. Minimalna plača je pravzaprav več kot je to izhodišče, ta univerzalni dohodek za posameznika. Le tako mi dobimo neko konsistentno socialno politiko. A imate kakšen konkreten ekonomski predlog, kako bi to izvedli, da bi izplačevali minimalni dohodek vsakemu državljanu? Tako, lejte, imamo inštitucije, ki lahko ugotovijo, kaj človek potrebuje za preživetje. Tako kot vsak študent ve, s kolikimi sredstvi se lahko prebije skozi mesec, kdo mu lahko pomaga, kdo ne. Menimo, da je to zelo fleksibilna kategorija, ki jo treba sprotno, mesečno preverjati. Ob vseh inflacijskih tokovih draginji imamo inštitucije, ki bi določale to osnovno preživetje, to se pravi košarica življenjskih stroškov za minimalno preživetje, ki se mora sprotno regulirati in preverjati. Potem pa se ugotavlja, ali posameznik živi sam, ali ima stanovanje, ali živi v partnerski zvezi in na tem graditi naprej.
Mislim, vi ste v programu dejali, da ste zares alternativa. Tu ste verjetno mislili, da zares, ki je pred kratkim bil ustanovljen, ni resna alternativa, kar sem tudi jaz dobil občutek po pogovoru z Golobičem. Ampak me zanima, vi isto zagovarjate na primer tržno gospodarstvo. Se ne gre ravno tu za nek primer globalizacije s človeškim obrazom. Vsi pravijo, tržno gospodarstvo more biti, ampak država more skrbeti za socialo. Naprimer, Amerika vse posod uvaža tržno gospodarstvo skozi vojno, ne vem, Irak, Afganistan. Kako vidite tu, mislim, a mislite, da je lahko alternativa možna skozi tržno gospodarstvo? Ja, menimo, da je možno, vendar bi morali neke zadeve postaviti pravzaprav na nove osnove. Mi smo pristaši svobodne, lojalne konkurence. Mislim, da je ključni pojem pri tem našem poglavju lojalna konkurenca. Prav nič nas ne moti, če imamo pošteno konkurenco med proizvodnimi subjekti. Drugo pa je socialna politika, ki mora zaščititi posameznika in ga tudi integrirati v življenje. Vloga socialne politike je eno, tržna ekonomija je pa drugo. Problem pri nas so pravzaprav nepoštena konkurenca. Imamo kartele, monopole, oligopole, ki pravzaprav ustvarjajo nepravične pravzaprav razmere. Tudi tu je pojem, etični pojem pravičnosti. Lojalna konkurenca je proizvodni faktor, to se pravi tisti, ki pospešuje dobro ekonomijo, obenem je pa tudi nujnost za pravične odnose. Zakaj bi se podjetnik trudil, če ugotavlja, da pravzaprav ne pride na javni razpis z dobrim programom? Zakaj bi on nižal ceno, če ugotovi, da so to monopolisti, ki mu preprečujejo nabavo surovin in tako dalje? Borimo se proti monopolom in kartelom. Sam imamo pa močen ogovor proti temu, da če gledamo realno, lahko trdimo, ne, da tržne konkurence v poštenem smislu brez oligopolov, monopolov v bistvu sploh na svetu ne more biti, da je to utopija. Glede, nam Amerika ni za vzgled, ampak vsaj na gospodarskem področju so pa to korak pred sebi. Oni so že leta 1920 upeljali antitrust law zakone, ki zelo ostro omejujejo in preprečujejo kakršnekoli dogovarjanja kartele, monopole in spoštujejo podjetništvo, zdravo podjetništvo. Tle imajo oni konkurenčno prednost, tudi sodobne ocene pravijo, da ima Amerika najbolj konkurenčno. Vendar, problem Amerike je drugje, v eksploataciji, ki se dogaja v mednarodnih odnosih. Ja, recimo, kakšen bi bil primer te eksploatacije v mednarodnih odnosih, recimo pa potem... Poglejte, oni ustvarjajo zelo, pošteno ekonomijo znotraj države. Znotraj države se tudi podjetniki pohvalijo, da hitro lahko investirajo, da hitro dobijo pomoč, da je relativno poštena tekma med subjekti. Vendar v mednarodnih odnosih se obnašajo kot grobi kapitalisti. Izkoriščajo naravne vire nerazvitih držav in poceni delovno silo preko multinacionalk, kot vemo. Ja, zdaj, če govorimo, no, ko ste omenili Ameriko kot en tak zgleden primer konkurenčnosti v gospodarskih odnosih, recimo, dobro, po drugi strani pa ravno Microsoft, recimo, prihaja iz Amerike, ki pa vemo, kako krši, recimo, te principe konkurenčnosti, pa je pač zato tudi kaznovan nedavno. Točno, točno tako, to je ta paradoks ameriški. Znotraj svoje lastne države imajo to dokaj dobro urejeno, navzven v mednarodnih odnosih pa vedno poskušajo iskati protekcionizme, najrazličnejše načine. Njihov trud ni prodret z boljšim produktom, s cenejšim produktom, ampak si ustvariti monopolni položaj, si ustvariti naveze, s katerim pravzaprav plasirajo svojo politiko in svoje gospodarske interese. Ja, kako bi potem recimo vi gradili vaše zunanje politične odnose z Ameriko, recimo, če bi enkrat bili v tej poziciji, ko bi morali, pač si vemo, kakšni so odnosi vseh dosedanjih vlad, ne, v Sloveniji? Lejte, tudi ZDA bi morala spoštovati mednarodno pravo, mednarodne konvencije in dogovore od Kjotskega sporazuma naprej. Tu pa Amerika prodera z parolo svoboda. Pod to svoboda sem zdaj najbolj navaren pojmov, se pravzaprav izluščijo interesi vele kapitala, ki hoče imeti pod krinko svobode v bistvu proste roke. Proste roke za izkoriščanje. Vi imate... Zato smatramo, da je
ključno, torej postaviti neko mednarodno ureditev, ki bi določala ne samo interno, se pravi v državah, minimalno plačo, minimalne standarde socialne, ampak tudi v mednarodnih odnosih, za kakšno ceno delovne sile lahko neka tuja država preko multinacionalk pravzaprav deluje v tem prostoru. In nujno bo postaviti mednarodne standarde tudi v mednarodnih odnosih. Eksploatacija se dogaja v mednarodnih odnosih, mi pa smo zadovoljni, ker imamo poceni robo, poceni artikel.